Na večer pred sklepom svetovnega srečanja družin se je papež v parku Benjamina Franklina srečal z več tisoč družinami. Najprej je prisluhnil pričevanjem, pričevala je žena, ki je bila na priprošnjo svetnice iz Filadelfije ozdravljena gluhote, zaročence iz Avstralije in zakonca, ki sta obhajala 60. obletnico poroke. Mnoga druga pričevanja je bilo moč slišati od Ukrajine do Nigerije, Združenih držav Amerike in Jordanije. Vsa so govorila o veselju, težavah in ponovnem vstajenju. Papež je opustil naprej pripravljen govor ter se zahvalil za prisrčna pričevanja ter za umetniške točke, saj so vse to poti, ki vodijo k Bogu, je poudaril. Bog je namreč dobrota, lepota in tudi resnica. Bog načrtuje tako, da odpira srca. Rad odpira srca. To prihaja od njega, je dejal sveti oče in nadaljeval, da je Bog dal človeku vse, vso ljubezen, ki jo ima v sebi, vso svojo lepoto ter resnico je Bog izročil družini. Družina je torej res družina, če se je sposobna odpreti in sprejeti to ljubezen. Rad trka na vrata družin, rad jih vidi skupaj v želji, da bi poiskali druge družine. Tako namreč ustvarjamo družbo dobrote, resnice in lepote, je poudaril sveti oče. Zaveda se, da se družina sooča številnimi težavami, kot so spori, utrujenost, bolezni, brezposelnost, izguba doma in drugo. Vendar pa je po njegovih besedah družina vedno tudi tovarna upanja, ostajenja in življenja, saj jo je hotel Bog. Družino branimo zato, ker je od nje odvisna naša prihodnost, je poudaril. Pred podelitvijo blagoslova je papež še prosil Devico Marijo po priprošnji svetega Jožefa za vse družine, da bi nam pomagali verjeti, da se vredno boriti za družino.